sem štartal, sem bil nekje z istim štartom kot ostala oba, ampak zaradi moje obutve ni šlo najboljše, spodrslo me, skoraj sem padel, ampak bil sem sekundo za njima, tak da če bi bilo to v tistih idealnih pogojih, mislim, da bi zmagal. Jaz sem danes en taki veliki zmagovalec, zato ker sta pa mi to naredila, da bom dedi, pa jedva zdaj že izzivam za naslednjo stvar, kaj pa boste slišali v Štajerski budilki. Ali bo čisto pričakovano tretje mesto, to z moje strani, tu prvo mesto pa...